Gala, kangremo. Mare, nekaj smo prišli. Mar, dej, pejdi. Gremo kupiti ene manj dolgočasne šolne. Dej, pejdi. Bo vredi? Res besed sem ostal. Hola, zdaj. Via trt. Končno. Andre, arriva, Andre. Dio mio, santo, Cristo. Ja, nisem bila v Trstu že... Koliko časa? Kdaj smo bili nazadnje v Trstu? Ne vem. Enkrat jeseni ali poleti lani. Dio mio, skoraj eno leto. A je bil že kdo od vas v Trstu? Oziroma, si bil v Trstu, si bila v Trstu? A ti je všeč sploh Trst? Komentiraj in povej kakšno tvoje mnenje, daj. Povej, kaj ti je všeč, da bomo šli mi kaj pogledati, če ne vemo slučajno. Zmeri pride prav meni. Lahko horemo, prosim, sofor, prosim, daj, prosim. Mi boš kaj kupila? Nimeje os.galla. Ma non mi segna proprio in... Che nome c'è? No, non mi dà proprio... Ah, compleanno! Non mi dà l'offerta. Put your hand.
No, to pa le, lazanja zastupuje. Ma, kje Simona? To moraš ti. Dobre. Nekaj nakupili v trgovinah, se ste nekaj videli in zdaj gremo lepo na eno kafe. Tako, črno. Kaj je to? Tisto je... Dej? Tisto je nekaj pomembnega, ker ne vem kaj je. Kaj pa? Tisto je neka zgradba. Una naravnost tam? Naravnost je nek zvonik. Nek zvonik zuru, ko vidiš to. In to je semafor, to je dino bilo. Gala, bi se pridružila? Prijatelj sem. Ne. Veste, kje bi bila? Točno tam gore. Točno tam gore. To bi gledala vse dol, brez gneče. Ej, pa gledaj, sočni zahod. Thank you.
spell on you. Upam, da vam je bil všeč ta video, da ste se nasmejali, da smo vam malo skrajšali, prekrajšali čas. Prekrajšali sigurno ne, ampak da ste se vse malo zamotili, no. Ja, počasi naše popotovanje po Trstu gre k koncu. Smo mislili sicer, da bomo prišli malo bolj po dnevi, ratila bolj tema. Nismo se nad slikali, na žalost. Ja, mogli smo kupiti šulne, tako da se je malo zavleklo. In ja, en tak road trip je bil. Tako da, ja, se vidimo v drugi. Zdaj posnemi še tole. Adio, zdaj pogledaj še ta grand finale.